ingver, met in limona. Sami si pripravimo preprost, okusen in učinkovit naravni ingverjev napitek z medom in limono, ki bo poskrbel za dvig naše odpornosti in dvig našega imunskega sistema. Za naravni sirup potrebujemo 1 kg ekološkega ingverja, 1 kg ekoloških limon in 1 kg domačega 100% medu. Ingver v svoji korenini skriva antioksidante, zato ima izjemno sposobnost zdravljenja raznih viroz in grip. Med drugimi pomaga izločati sluz iz naših dihalnih poti. Ravno tako pomaga pri izločanju raznih strupov iz telesa s potenjem, kar je dobro, ko imamo prehlad ali gripo. Še posebej pa učinkovito deluje v spremstvu z medom in limono, ki pomirjata grlo. Med blaži grlo, zaradi česar je dobro naravno zdravilo za umirjanje kašlja. S tem se izboljša sposobnost telesa za boj proti okužbam in zmanjša tveganje za vročino. Naravna sladkost medu je protiutež limonini kislosti in ostrini ingverja, zato je mešanica pomirjajočega okusa. Limona pa je bogata z vitaminom C, zato krepi naš imunski sistem ter nevtralizira proste radikale v telesu. To zmanjšuje vnetje in otekline. Zdaj se pa lotimo dela. Ekološke limone dobro operemo pod tekočo vodo. Nato jih operemo še s sodo bikarbono. Stresemo jih v večjo posodo ter dodamo sodo bikarbono. Nekaj časa jih pustimo namočene v njej. Vsako limono dobro podrgnemo. Limono za limono. Speremo jih še pod tekočo vodo. Limonam odrežemo konce. Nato jih narežemo na kolute, ter kolute nato še razpolovimo. Vse narezane limone stresemo v posodo. Nato lupimo še ekološki ingver. Pomagamo si lahko z lupilcem za krompir. Ves ingver smo olupili. Zdaj z majhnim nožkom očistimo tudi tiste dele, ki jih nismo mogli olupiti z lupilcem. Ingver je zdaj olupljen in očiščen. Narežemo ga na majhne rezine. Narezanega stresemo v posodo. Limone in ingver so zdaj očiščeni in narezani ter pripravljeni, da jih zmeljemo. V mešalniku najprej dobro zmeljemo limone. Lahko si pomagamo s multipraktikom ali blenderjem. Limone so zmlete. Zdaj limonam dodamo še ingver ter vse skupaj dobro zmeljamo ter premešamo. Ingver pa lahko tudi ročno zribamo z ribežnom.
Limone in ingver sta dobro zmlita in zmešana med seboj. Mešanico stresemo v večjo posodo. Postopoma dodajamo med. Mešamo z leseno žlico ali plastično oziroma kuhalnico. Saj železno žlico lahko uničimo vitamin C. Vse sestavine dobro premešamo med seboj. Sestavine so zdaj premešane. Dobimo gosto zmes. Zdaj zmes preložimo v steklene kozarce. Naši kozarci so napolnjeni. Kozarce dobro zapremo ter postavimo v hladilnik. Zaprti kozarci v hladilniku lahko počakajo tudi 2 meseca, vkolikor jih prej ne pojemo. Doziramo do 2 žlici dnevno. Otroci pol kavne žličke. Želim vam zdravo jesen, brez škodljivih bakterij, virus, prehladov ter drugih nadležnosti. Vsako jutro uporabimo sirup kot dodatek v čaju ali pa ga uživamo samostojno. In naš imunski sistem nam bo hvaležen. Ostanimo zdravi! Srečno!